V nadaljevanju preverimo, ali moje mesto že spi. Pri tem mi pomaga Sebastian iz skupine Leonard. Zdravo. Zdravo, Boštjan. Tvoje mesto spi? Zdaj trenutno še ne. Zdaj pa širše gledano pa časih, ja, časih spi. Ja. Ne vem, kaj bi odgovoril na to. Mi smo naredili to pesem pač še v tistih časih, ko še ni bilo tako prebojeno. Zdaj pa glasbeno gledano je kar dobro, no. Gre Maribor na boljše. Politično pa tak, no. Nekje vmes. Novi material izlagate na kup. Vse skupaj zveni bolj akustično, kako to? Ne vem, to je tako zadnje čase, no, tam od pod tem drugem albumu, ko smo ga izdali, smo nekako videli, da smo šli mogoče malo predaleč s tem nasnemavanjem. Pri enih komadih smo dosti nasnemavali, pa kar malo tako eksperimentalni je bil ta drugi album, mogoče malo temnejši, če se temu tako izrazim. Zdaj pa smo nazaj skupaj to oddajo izštekani, ko smo bili lanskim in letošnjim sodnim stolpom in tako smo nekako akustično zastavljeni trenutno, no, tako da nam nekako to odgovarja, no, tudi vsi komadi so narejeni tako akustično, na kitaro, singer, songwritersko, tako da probamo biti less is more, no. Nova, ki je sedaj zašla na radijske valove, pa je naslovljena Mesto že spi, je bolj politično obarvana. Ja, no, mislim, lahko bi tako rekli, ja. Čeprav čisto politično, stroga kritika ravno ni, je pa nekako tako narejeno, da pač taka mehka kritika, jaz temu pravim, no. Lahko bi bilo boljše, lahko bi bilo slabše, ne. Tako da vseeno ima neko pozitivno konotacijo in pa seveda spet je en homaž temu našemu Mariboru, ki nam nekako ne gre z glave. To pomeni, ko si izvoljen, si takoj pomemben. In glavni. Ja, mogoče si vsi, ki hodimo na volitve, želimo, da ne bi bilo tak, pa da bi pred volilnih časih vsi vse obljubljajo, potem pa je tak pač. Trenutno je v Mariboru tak, da je pač roko na srce se kar dosti naredilo v Mariboru zadnji čase. Tudi na Štajerska se malo prebuja. Je pa še vseeno dosti, tako vse družbi nasploh, dosti tega egocentrizma, ja, pa svoje voljnosti, pa tak. Pa ni najboljše. Kdaj greš ti v politiko? Ne vem, če bom kdaj šel, no. Never say never, ne. Zaradi tega kruha se največ pojem, pa ker nimam ambicij, da bi kdaj šel v politiko. Mislim, da se mi že smehom vse odgovoril. Ja. Pesem spremljala tudi video posnetek v živo. Ja, to smo posteli v lanskem letu na našem prvem Štekani doma, Leonard iz Štekani doma, kjer smo pred nekaj leti smo že začeli to akustično našo odisejado, ko smo priredili te naše električne songe v malo bolj akustično in malo bolj intimno preobleko. Takrat smo tudi vse aranžmaje naredili, potem smo imeli se skupaj začelo v vodnem stolpu na Lento, smo imeli en koncert malo zatem, se je glas očitno razširil. Smo bili tudi povabljeni v to, da izštekanje Kjureta Longihi in se je nekako to gradilo in dobivali smo odlične kritike na to, tako da smo potem nadaljevali v tej smeri. Leto smo pa zdaj prejšnji teden smo pa imeli tudi spet dva razprodana koncerta v sodnem stolpu, kjer je krasna kulisa, tudi veliko gostov smo imeli, tako da nam to očitno leži. Bomo pa sedaj zaslišali tudi aktualno, čeprav jo na naši frekvenci že nekaj časa poslušamo. Zato Sebastian, ali mesto res že spi? Kot sem rekel, ne, po noči spi, v naših glavah pa je, da imamo vedno odprte oči, ko mesto spi. Mesto že spi, zgodaj ugašajo njegove luči. Mesto, ki spi, gluho je za sanje svojih ljudi. Mi smo skupina Leonard in vi poslušate Radio Aktiv. Njegova pesem spevna nam zdi,
provare.